Lipko, a když na zmago? Na zmago? Kaj pa robota, robota dole? Jaz gim samo tekam na zmago, veš. To je tudi revijalno, ampak grem na zmago, veš. Bomo videli. Pustimo se presediti. Kaj pomaga oba robota, tako da nima šanse. Koga dviga vroča kri, 2 milijona iz vesolja. V isto strast zaljubljenih. Daj se sliši do neba, divni ritem Triglava. Naj odmeva iz srca, dajmo zdaj Slovenija. Daj se sliši do neba. Definitivno je lažje bilo v Postonski jami, pa tle. Definitivno. Pa tukaj je še bila nasprotnik, prvi robot Teja. Mislim, da je bilo tekmovanje zelo napeto, vesela sem, da sem zmagala in premagala robota. 3:05, prava žoga. Več ljudi te gleda. Tam sem po mojem še vedno najboljši. Mi smo danes ena barva, ista sreča, ista čas. Naj se sliši.